Leto je rumenelo, oves je zelenel, seno na travnikih je bilo zloženo v kopice, štorkija pa je svojimi dolgimi rdečimi nogami stopicala sem trtija in govorila egiptovsko, zakaj ta jezik se je naučila od svoje gospe mame. Krog in krog njiv in travnikov so bili veliki gozdovi, sredi gozdov pa globoka jezera. Vsa s soncem obsijana se je razprostirala tam stara kmetija. Tu je sedela v gnezdu raca, ki je morala zvaliti mladiče. Ga, ga, ga. Do kljuna sem sita čepenja v tem gnezdu. Oh, vse me že boli. Presni toleni bodo tile moji otroci, ko se tako dolgo ne izvalijo. Ga. Aha. Zdaj le bo šlo pa zares. Končno. Ga, ga. No, lepo gumno za spanček. Mislila sem že, da so tale jajca sami klopotci. Ga, še eden, imenitno. O, tale bo pa črn. Ga, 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 ker pisano družinico bom imela. Ga, na vkljunček kuka na dan. Pa se je le splačalo potrpeti. Ga, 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 ga. Ga, no, le zganite se, otroci, in pogumno poglejte v svet. Koliko vas pa sploh je? Ga, ga, ga. Še vedno niste vsi. Največje jajce je še celo. Ja, kako dolgo bo pa še trajalo? Zdaj imam pa res že zadosti. Ga, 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 ga. Kaj se pa jeziš, soseda? Kaj se ne bi jezila? Eno jajce se noče razpočiti. Ampak drugi, ali niso to najlepši račji mladički, kar si jih kdaj videla? Ja, ja, ga, ga. Kar čedni so. Ga, očetu so podobni, vsi po vrsti. Ta lump me pa sploh ne pride obiskat. Veš kaj? Pokaži mi tisto jajce, ki se noče razpočiti. Prav gotovo je purje. Ga, ga, ga. Mene so tudi enkrat imeli takole za norca in sem imela kup skrbi z mladičem, ker se je bal vode. Česa ne poveš? Joj, mene. Kaj, če bo tudi moj tak? Nisem in nisem ga mogla spraviti v vodo. Ja, ja, ga, ga, tudi ti vališ purje jajce. Kar pusti ga in uči rajši druge otroke plavati. Ga, ga, malo bom pa vse eno še posedela. Če sem že tako dolgo potrpela, lahko še nekaj dni. Ga, se ga ne morem kar pustiti. Kakor hočeš, mislim pa, da ti bo žal. No, če si premisliš, pa pridi k ribniku. Ga, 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 ga. Ah, ne. Ne bom si premislila. Karkoli je že, prej ali slej bo pokukalo na dan. Ga, sej sem videla. O, tole bo pa zelo velik raček. Ga. Ga, ga. Oh, presneto, res si velik in nekam čuden tudi. Ga. Sploh nič četen nisi, da veš. In že malo nisi podoben drugim. Ga, ga. Le kje si se vzel? Ga, ga, ga. Ga, ga, ga. Nic se mi ne prilizuj. V vodo bo šel, pa če si raček ali puran. Kar vrgla te bom, pa bo. Ga. Alo, otroci, gremo. Bodite blizu mene in varujte se mačke. Ne, ni puran, ta moj čudni sivi mladiček. Prav imenitno miga z nogami in kako ravno se drži. Moj otrok je. Doj mene, otroci, vršu vrsto, raček.
Pacea kraljica prihaja. Držite kljune in pazite, da vas kdo ne potacka. Pacea kraljica prihaja. Pacea kraljica. Pacea kraljica. Je to. Vidite tisto staro raco, otroci? To je Pacea kraljica. Najimenitnejša raca vseh rac je. Menda je celo španske krvi. Tista rdeča krpica na nogi je najvišje račje odlikovanje. Po njem jo spoznajo vse živali. Au, pazite, omečkali ste mi najlepše pero v repu. Dajte na otroci, ne stojte po kurje. Ja. Dobro vzgojena račka postavlja noge daleč vsak sebi, tako kot njen očka in mama. Tiho, ko. Rača kraljica je tu. Pozdravite, otroci. Sklonite glave in recite ga. Ga. Lepe otroke imate. Vsi so lepi raznenega. Ta se ni posrečil. Želim, da ga predelate. To ne gre, vaša milost. Lep res ni, a je dobrega srca in plava prav tako lepo kot vsi drugi. Pravzaprav plava še malo bolje kot drugi. Druge račke so ljubke. Mogoče bo pa res tudi iz tega le še kaj. Oh, seveda bo. Mislim, da bo lepo rasel in bo sčasoma malo manjši. Predolgo je ležal v jajcu in zato ni dobil prave postave. Ga. Sicer pa je racman. In zato ni treba, da bi si preveč belili glave. Mislim, da bo krepak. Se bo že prebil, ga. Bo se. In navadili se bomo nan, čeprav mi res ni najbolj imenitno uspel. Fej, kakšen je tisti letam. Tega pa že ne bomo trpeli med seboj. Prevelik je in nenavaden. Kljuni ga. Poberi se, krtavš. Kar druga pojdi, mi te nočemo. Ko bi te vendar že pozorila mačka. Ubogega račka, ki je zadnji zlezel iz jajca in bil videti tako grd, so vsi grizli, ga suvali in imeli za norca. Deklica, ki je krmila perutnino, ga je brcnila. Ubogi raček ni vedel nekot nekam. Gak, žalosten sem. Tako zelo sem žalosten. Nihče me ne mara. Gak. Kar v svet bom šel. Zlezel je čez ograjo in tekel in tekel. Prišel je k velikemu močvirju, kjer so prebivale divje race. Tukaj je ležal vso noč, bil je tako utrujen in žalosten. Proti jutru so divje race vzletele in ogledovale novega tovariša. Kdo pa si ti? Jaz sem, raček sem. Nenavadno grci, prav nenavadno grci. Pravzaprav nam je vse eno, če si grci. Da se le ne priženiš v našo družino. Ne. Saj bom šel takoj naprej. Le nekaj požirkov močvirne vode bi rad. In spočil bi se, če dovolite. Tako je ležal dva dolga dneva in nihče se ni več zmenil zanj. Potem pa je zapokalo in pričel se je velik lov. Lovci so ležali krok in krok močvirja. Modri dim se je kakor oblak valil v temna drevesa in daleč tja čez vodo. K močvirju so pridrveli lovski psi. Trsje se je zvijalo na vse strani. To se je ubogi raček bal. Obrnil je glavo, da bi jo skril pod perut, a v tistem trenutku je stal pred njim strašno velik pes. Jezik mu je visel iz gobca in oči so se mu grozno svetile.
Zarenčal je, pokazal račku zobe, se obrnil in stekel stran, ne da bi ga zagrabil. Oh, tako grd sem, da me niti pes noče ugrizniti. Raček je ležal čisto tiho in negibno. Šibre pa so švigale skozi bičevje. In odmeval je strel za strelom. Pomirilo se je šele proti večeru, tudi ubogi raček se še ni upal dvigniti. Čakal je še več ur, nato pa stekel iz močvirja čez polja in travnike. Napeti je moral vse moči, kajti besnela je burja, da se je le težko premikal. Proti večeru je prišel do majhne koče, ki je bila že tako strohnela, da sama ni vedela, na katero stran bi padla. Le zato je še stala. Burja je tako pihala, da je bil utrujeni raček že čisto brez moči. Vedno bolj sem žalosten. In vedno bolj sem sam. Nihče me ne mara. Le kaj naj storim? Kdo pa stoka pred vrati moje koče? Aha, ti si. Bolj slabo vidim, ampak če prav vidim, potem si imenitna mastna raca. Ne, nisem imenitna mastna raca. Tiho, saj te nisem nič vprašala. To je pa redek plen. Zdaj bom lahko dobila račja jajca. Če le ni racman, poskusimo. Teta, ne bo šlo, tak? Tiho, sem rekla. Za 3 tedne te vzamem na poskušnjo. Glej, da bom tako zadovoljna s teboj, kot sem svojo kokoško, kratkonoško in mačkom sinkom. Tako, kar noter, pa brž. Kaj pa kar naprej odpiraš svoj čudni klun? Kdo te bo pa poslušal? Taka smeškna pojava pa se oglaša za 3. Stori raje kaj. Znesi jajce. Ali znaš nesti jajca? Ne znam. Potem pa bodi tako dobri in molči. Ali se znaš do kolen prikloniti, brundati in sipati iskrem? Vidiš, jaz vse to znam. Ti ne znaš nič, torej sedi v kotu in drži kljun. Plaval, mirat. Kaj si v pamet? Nobenega dela nimaš, pa ti muhe roje po glavi. Ko. Nesi rajše jajca ali pa brundaj, pa te bo minilo. Ko je pa tako lepo plavati. Tako lepo je, če ti voda zagrne glavo in se potopiš na dno. To mora biti pa res lepa zabava. Ko. Najbrž si znorel. Prašaj mačka, ali se rad potaplja, ali pa našo staro gospodinjo. Ko. Misliš, da ni umika kaj takega? Ko. Vi me ne razumete. Mi, da te ne razumemo? Ko. Pa se meni, da nimaš za pametnejšega, kot sta maček in gospodinja. Da o sebi niti ne govorim. Ko. Raje glej, da se naučiš nesti jajca. Mislim, da bom šel naprej, v širni svet. Veliko sreče, prismuk. In raček je odšel. Vse živali so se ga ugibale zaradi njegove grdote. Prišla je jesen. Listje v gozdu je porumenelo, premetaval ga je veter, oblaki pa so bili težki od toče in snežink. Zima bo, jaz pa ne vem, nekod nekam. Sonce se bo skrilo in zmrznil bom v ledu na jezeru. Glej, nad menoj letijo labodi na jug.
čudovite bele ptice s širokimi perutmi. Visoko letijo in dobro jim je. Oh, ko bi mogel z njimi, pa gotovo tudi one ne bi marale grdega račka. Joj, kako me zebe. Zima je bila mrzla, zmerom bolj mrzla. Raček je moral plavati po vodi, da ni povsem zamrznila. Toda vsako noč je bila luknja, v kateri je plaval, manjša in manjša. Zmrzovalo je tako, da je pokal led. Toda pripovedovati o stiski in bedi, ki jo je moral Raček prestati to zimo, bi bilo preveč žalostno. Ko je sonce spet začelo toplo sijati, je ležal v močvirju med bičevjem. Bil je čudovit pomladni dan. In škrjančki so peli. Tedaj je nenadoma mogel razmakniti peruti, zašumele so močneje kot poprej in ga krepko vzdignile v zrak. Kaj pa je to? Kaj se je zgodilo z menoj? Saj sploh nisem več mali, grdi raček. Bel sem in velik. Labod sem. Pozdravljena pomlad. Pozdravljeno sonce. Kot hude sanje je bila zima, ki je minila. Zdaj lahko razprem peruti in zaplavam po jezeru. Labodi so tam, kar k njim grem. Kaj pa, če bom moral spet proč? Veliki labodi pa so priplavali k njemu in ga pobožali s kljuni. Bezek je sklonil svoje veje k njemu v vodo in sončni žarki so zažareli še topleje. Ni bil več sam. Našel je prijatelje, našel je dom in srečo, o kateri je sanjal, ko je bil še grdi raček.